Na i polka i majolka, bo vidno smo veseli. Dobro voljo trosimo, saj vam bomo peli. Polne že dvorane so, pisem se razliga. Pridite sedaj še vi, saj polka se vrti. Dragi obiskovalci, en prav lep pozdrav v tem najbolj norčavem tednu v letu. En prav lep pozdrav iz občine Kidričevo, iz dvorane gasilskega doma Lovrenc na Dravskem polju. Ja, takole so nas pozdravili prav na začetku člani tamburaškega orkestra Prosvetnega društva Cirkovce. Še en aplavz jim dajmo. Preden pa nadaljujemo, pa vodjo vabim tukajle v mojo družbo, takole. Kako se danes počutite, da, zdaj, ko je takle najbolj nočal mesec, noben od vas se ni nič našemu? Nekaj smo drugače pričakovali, je malo drugačno zadevca. Aha, dobro. Lahko toti cigavni, ko so tukaj spredaj, so rekli, da bi vam kdaj lahko kaj pomagali. Z velikim veseljem, da nas obogatijo z njihovo plemenitostjo, ki imajo. Ja, ampak oni bi po moje odvzeli to te tambure, ne igrali na njih. Ja, oni žica, drma mi se kavarica. Ne. Tako. Sicer pa mi da nekaj povejva o tehle, o vaši veliki zasedbi, lahko rečem. Ja, kaj lahko rečem? 40 let obstoja,
obilo dobrih uspehov, veliko zlatih priznanj. Včeraj je padlo zadnjo zlato, tako da orkester mislim, da sodi med ene, med te boljšimi, ne? Prav gotovo, za aplavsi pa tole prav gotovo zasluži, čestitam. Kaj ne rečem, kot da uživajte in igrajte še vrsto let in še eno pesem bomo slišali sedaj. Ja, hvala lepa, z velikim veseljem, hvala. Še en aplavs in dajmo. Tamburaši smo začeli tole pustno oddajo. Ja, takole in danes se bo tukaj na odru zvrstilo kar nekaj pustnih šem. Tudi vsi tisti, ki bodo nastopali, so se danes oblekli v marsikaj. No, jaz sem se sicer oblekel v samega sebe, ampak bomo pa sedaj prisluhnili domači glasbi. Sicer pa, tako kot veste, 7 tednov pred veliko nočjo je čas norčavosti, ko se zima poslavlja in v našo deželo prihaja pomlad. Ime, ki je nastal že v časa trubarja, pa se imenuje Pust. Velika pustna oddaja je torej danes z nami in upam, da ste si že nadeli maske, tako kot so si jih nadeli domači veseljaki. Noči seboje prineslo kroglo rumeno, da slince v barvah zaspanih zbudi. Si v bisernih kapljah nožice opere, otrok je nebesno, v
smeje, so zemljo ograjen, poplove po morju, svobodo do can. Oj, sonca preljubom posveti v srci, vsaka naj duša za te izri. Pogled veličasten je na tebe ljub, pošli v srca svoj vroči poljub. Časten je na temelju, pošli v srca svoj vroči poljub. Ob večer utrujen pozdravlja vas svet, z ljubezni okličen sestrico pit. Uspava otroke vsega sveta in sanje prikliče domov popeljan. Oj, sonce preljubom posveti v srci, vsaka naj duša za te izri. Veličasten je na temelju, pošli v srca svoj vroči poljub. Pogled veličasten je na svoj vroči poljub. Ja, domači veseljaki so z nami, kako ste? Čudovito. Čudovito, super. V kaj ste se danes našemli? Ja, to se pravi, Pohorc, Prekmurka. Jaz nekaj mestnega, ta lepo ne, odkot je prišel. Ne vete, dobro, vredi. To, s totimi cigani prišel? Lahko, da je kaki sorodnik, ja. Aha, to je vaš sorodnik, izgleda tak, ja. Črne lase ima, super, dobro. Povejte, vi, veseljaki, kako ste kaj, zdaj, ko prihaja pomlad? Vsega polno pričakovanja. A res? Ok, super, enkratno. Dobro, mi bomo sedaj slišali še eno pesem, koliko pa jih takole imate že? Ja, vsega skup imamo predvsej, ampak trenutno v tej zasebi pa imamo pet komado. Dovolj, da bomo sedaj slišali še eno pesem. Domači veseljaki so z nami, dajte jim en velik aplavz. Žanga spet brunda in žemplji ječi, kladiva udarja na bukve do ni. Že kočo postavljajo pridne roki, oj fantje pomagat hiti. V izbi domači po kruhu diši, še sirkova metla v kotu ne spi. Ribe šuškako igra se z vodo, življenje je v vasi lepo. Ribe šuškako igra se z vodo, življenje je v vasi lepo. We'll be right back.
in uriskajo fantje, da se iskri. Odzvanja glas v nočno nebo, da se stine v skednju tresov. Odzvanja glas v nočno nebo, da se stine v skednju tresov. Glavar je požignal mladi naš rod, sreča, veselje naj bo vsta povsod. V srcu ljubizen in pisem živi, pokvari nam dobre ljudi. Uriskajo fantje, da se izgri. Odzvanja glas v nočno nebo, da se stine v skednju tresov. Odzvanja glas v nočno nebo, da se stine v skednju tresov. Ja, pustna rajanja so značilna za Ptujsko polje in še marsikateri kraj po Sloveniji. Ampak prav je, da najprej sploh povemo, kje se nahajamo. Preden si ogledamo reportažo občine Kidričevo, pa na odr vabim še župana občine Kidričevo, gospoda Antona Leskovarja. Gospod župan, kako ste? Ja, vredo. Vredo ste danes, super. Kaj lahko mi dva poveva v tem pustnem času o občini Kidričevo? Ja, predvsem to, da v občini Kidričevo živijo prijetni ljudje, ki se tudi radi namaskirajo, ki radi nastopajo, pojajo, skratka, polno veselje v naši občini. Super. Lahko vprašamo, kaj ste vi danes našemljen? Aha, trenutno še nič, mogoče enega zaspanega moža. Aha, dobro, samo za spanega, dobro, ne bova v tem, ne, dobro. Zdaj pa takole, dragi moji, sedaj pa vas vse prosim, ki ste tukaj, da ustanete. No dajmo, vsi ustanemo takole, pridimo takole, mi v našo družbo takole. Župan je namreč praznoval Abrahama in sedaj je prav, da mu skupaj z izgubljenimi frizerkami vsi skupaj zapojemo vse najboljše za te. A bo šlo? Bomo šli? Gremo. 3, 4. Super, bravo, hvala Cigoni, da ste pomagali. Sedaj pa na oder vabim še, ja, kar posedite se nazaj, sedaj pa na oder vabim še predsednika našega društva Kronos, Denisa, da županu v imenu naše oddaje in v imenu društva Kronos izda tole darilo. Gospod župan, glede na to, da harmoniko že znate igrati, so vam, vam je skupina Porini pa Počini, ki dela te zadeve, to je lončeni bas, rekla, da se morate do naslednjič, ko bo polka in majolka tukaj naučiti, pa igrati lončeni bas. Z lahkoto. Z lahkoto, zdaj ne bi probal? Lahko. Potem na koncu oddaje, pa bomo videli, če bo šlo, izvolite. Hvala lepa. Res hvala, je zdaj bomo mogli eno skupino narediti, ne? Aha, ste vi tu, dobro, super. Ja, res hvala za presenečenje, prijetno darilo, z veseljem ga bom uporabljal. Hvala lepa. Hvala.
Preteklost ni nikoli problematična, ker nam je poznana bodi si v spominih ali je zapisana v zgodovini. Tudi zamišljanje prihodnosti je relativno enostavno, saj prihodnost vidimo v naših sanjah, željah in prizadevanjih. Največ težav imamo vedno s trenutkom sedanjosti. Kako se odločiti danes, da nam bo bolje v prihodnosti? Citat po županu Leskovarju leta 2010. Ob pomembnem geografskem položaju na Dravskem polju, kjer si podajata roko obdelana kmetijska zemljišča in razprostirajo oči se gozdovi na vzhodnem delu občine Kidričevo, se v slednjem skriva naselje Kidričevo in tovarna Talom in Boxmark Leder. Izven gozdov v južnem in jugozahodnem delu občine so naselja značilno tipično panonsko poselitvijo. Zgodovina naših krajev od 1915 priča o gradnji rezervnih vojaških bolnišnic in taborišču za vojne ujetnike, zatočiščih beguncev z Primorske in Istre, ki so se vračali iz Avstrije v letu 1918. O naselitvi ruskih beguncev v Strnišču v času od 1920 do 1922 dveh kadetskih korpusov, Donskem in Krimskem, ki sta bila ustanovljena 1920 na Jalti z namenom vzgajanja in šolanja gojencev za vojaške akademije. Neposredno po vojni pa je kraj doživel ponovno transformacijo. Taborišče Strnišče je prešlo pod upravo notranje varnosti, le ta pa je tukaj zapirala politične zapornike, sodelavce, okupatorja ter vojne ujetnike. Leta 1946 je bilo taborišče ukinjeno, barake so razstavili. Danes o tem priča pohodniško-zgodovinska pot, po poti zgodovine, ruska kapelica in pokopališče. Nekje 30 let pozneje, po letu 1954, ko je bil zgrajen objekt za proizvodnjo glinice in elektrolize, se je pričela modernizacija proizvodnje v tovarni, sledila je ustanovitev proizvodnje metalurške glinice in proizvodnje v elektrolizi A. Orjaški dimnik je bil porušen 1996. leta. Danes ima občina Kidričevo nove osnutke razvojnih poti, ki vodijo v boljšo prihodnost in kvalitetnejše življenje njenih prebivalcev. Ponaša se s številnimi novimi pridobitvami, od obnovljenega dvorca Šterntal, energetsko saniranih šol, novim zdravstvenim domom ter številnimi drugimi investicijami, ki dolgujejo kakovost življenja prebivalcem. Tudi kulturno dogajanje v občini postaja vedno bolj pestro in to čez celo leto. Dogodki, ki zaznamujejo občino Kidričevo in njene ljudi, so atraktiven curkomet v Lovrencu na Dravskem polju, tulipanijada, blagoslov konjev, park pod tisočerimi zvezdami z drsališčem, kostanjev piknik, martinovanje in tako dalje. Ob teh dogodkih se čuti močan društveni utrip. Takole, dragi prijatelji, ja, voščili smo županu za Abraham. Sedaj pa so na vrsti tisti, ki so vedno, pa ne samo danes, bom rekel, na maškarani. Sedaj pa roke gor posebej ve, tukajle ve cigonke, katera bi rada imela kakšno dobro frizuro. No, roke gor. Dobro, torej bomo imeli danes še veliko dela, kajti z nami na odru so izgubljene frizerke.
Vidite, kaj se vse skriva pod masko. Mi smo mislili, da so izgubljene frizerke, je pa izgubljeni frizer. Ja, izgubljene frizerke, kako ste? Zelo fajn. Sploh pa takele družbe. A res? Super. Ste vi kaj v sorodu s totimi cigoni, ko so tukaj spredaj sedijo? Nekaj malega. Aha, nekaj malega, res? Nekaj malega v dani žlahti. Aha, dobro, super. Enkratno. Se strinjam z vami. Sicer pa kaj delate? Glejte, mi nismo navadni frizeri, ampak mi smo unikat, univerzalni, vsestranski, neuničljivi, ne vem, kaj še ne naštejem frizeri, ki pri nam ni samo frizura, pri nam je pedikura, manikura, ulakura, zuzakira, ne vem, kaj vse frizura, strižemo vse sorte, ne vem, kaj vam ne naštejem. Ne preveč naštet, veš, če ne boš imel tukaj veliko totih cigonk, pa bodo vse prišle k vam na toto manikuro, pedikuro in tako naprej. Jaz mislim, da je boljše, da vi eno še zaigrate, a ne? Potem pa se boste že potem pol da izmenili, velja? Pozdravimo izgubljene frizerke! Tole so bile izgubljene frizerke, no ne bo nihče rekel, da izgubljene frizerke so kakšen pustni lik, ampak ok, tudi to se lahko zgodi. Sedaj pa na odr vabim, bom rekel, pravega prekmurca, ampak danes lahko rečemo, da je bolj Zoro kot pa Pištek. Pozdravimo Pišteka z Prekmurja! Ej, pajdaši, vrvlite gotovogi.
meni se več ne pigi. Una mala nad menom moč, ne smim z vami celo noč, ne smim biti, pri njoj morem biti, nikdar tak več ne, da kak je bilo nekoč. Adio, s Bogom paj da živi, več ne bo vkrpen cele noči. Adio, s Bogom paj da živi, sam se uženo, pa nemo, veš lupo, ne žena ne pisa. Pajdaši včasih se spomni teme. Folga, zdaj pa res sem folga, vrvlite kapuna me zresnila je. Ne de več kak je bilo, se iz njo vpijeli polne nucam. Flaše, zdaj mi puna paše, v iz njine postele nika ne mu šov. Adio, Bogom paj da živi, več ne mog krpen cele noči. Adio, s Bogom paj da živi, sam se uženo, pa nemo, več lupo, me žena ne pisti. Daši vrlite gotovogi. Folga, zdaj mi res sem folga, vrlite ka meni se več ne pigi. Ne de več kak je bilo, se iz njo vpijeli polne nucam. Flaše, zdaj mi puna paše, v iz njine postele nika ne mu šov. Una me zresnila je. Folga, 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 ole! Veste kaj, sedaj pa jaz mislim, da je prav. Zdaj ste tudi Dornavski cigani našli veliko, veliko zanimivih likov, ki bi lahko z vami sodelovali. Kaj pravite? Je tako? Super, dobro. No in če vam rečem dve besedi, porini pa počini, potem boste prav gotovo pomislili na kakšne upokojence, ki radi počivajo, ampak veste, ti so malo drugačni. Prihajajo iz Prlekije in pojejo slovenske ljudske pesmi. Pozdravimo skupino Porini pa počini. Stari mož, ole stari mož.
Foto Plus na Tržaške 21 v Mariboru vam nudi razvijanje fotografij, fotografiranje za dokumente, izdelavo fotoknik, digitalni tisk, ki vsebuje tiskanje plakatov, letakov, zloženk, biltenov, vizitk, tiskanje na forex, aluminij ali platno ter bogat darilni program. Fotolončke, dekoracije, fotoalbumi, okviri, otroški program sestavljanke, majice, obeski in veliko ostalega. Oglasite se v Foto Plusu na Tržaški 21 v Mariboru ali pa obiščite njihovo spletno stran www.fotoplus.si, kjer si storitve lahko naročite kar iz vašega naslanjača. Na voljo so vam tudi na telefonski številki 02-300-3595. Vse, kar si od slik želite, pri Foto Plusu dobite. Prevozništvo Joco iz Tržaške ceste 23, bivša elektrokovina v Mariboru, vam v svoji poslovni enoti PJ Agro nudi vse vrste nove in rabljene kmetijske mehanizacije ter motornih olj PJ. Poleg znamke Ursus, ki jo zastopamo, smo ponudbo traktorjev popestrili znamko Solis. Govorimo o zelo kvalitetnih traktorjih znamke Solis od 25 do 90 konjskih sil. Za pregled ugodnih cen vabljeni v prostore PJ Agro, kjer boste s pomočjo strokovnjakov našli ugodno rešitev. PJ Agro vam nudi odkup in prodajo nove in rabljene kmetijske mehanizacije, traktorjev in traktorskih priključkov ter nakup po sistemu staro za novo in staro za staro. Uredimo vam financiranje do 7 let. Dodatno ponudbi so viličarji Linde, rabljeni z garancijo. Dobimo se v PJ Agro na Tržaški cesti 23 v Mariboru, kjer vas bomo pogostili v baru Naomi. Informacije na telefonski številki 041 735 521 in na www.joco.si. Ne pozabite, vse, kar se na kmetiji rabi, vam PJ Agro dobavi. Ko osvežitev si želite, v bar Naomi odhitite. Verjetno najcenejši bar v mestu, na Tržaški cesti 23 v Mariboru. Osvežilne pijače, okusna kava in alkoholne pijače. Prijazno osebje. Posedite lahko tudi na veliki terasi, nazdravite pa lahko tudi v notranjosti lokala. Dobimo se na kavi v baru Naomi na Tržaški 23 v Mariboru. Sedaj pa gremo malo še k harmonikarjem. Ja, tukaj so harmonikari, ki so se združili pod imenom Plohl in sedaj vam bodo takole eni dve v živo zaigrali harmonikari Plohl. Thank you.
Ptujsko polje, kot imenujemo občine v okolici Ptuja, čas pusta najbolj zaznamujajo. In veliko je pustnih likov in veliko pustnih likov se tudi ustvari. Za najbolj izvirne ponavadi damo kar dogajanja v življenju ljudi. No, prav zanimiv pustni lik pa bomo spoznali sedaj. Dragi moji, skrite denarnice, nakit in podobne reči, kajti z nami so dornavski cigani! Na oder pridejo maske, ki so za ta Ptuj najbolj aktualne. Kurenti seveda, pa vabim na oder še pustno carico, Pavlo Veler. Ja, takole, z nami je pustna carica in lepo zdrav. Lepo zdrav. Kako ste najprej? Super. Super. Ker ste pač... Carica, vas moram vprašati, vse poteka danes tukaj v redu? Zelo v redu, ja, tako kot smo se dogovorili. Super, malo prej sem gledal, veste, jaz bi včasih tudi imel tako ogrlico. Ja, to je ogrlica naše cirkovškega fašinka, to cirkovska carica skrbi za debelo repo in debeli bob za celo leto. Super, če vam zmanjka potem hrane, lahko tu malo vzamete. Ja, seveda, če je lahko ta huda. Super, najprej me pa nekaj zanima, kaj je naloga pustne carice? Pustna carica mora pred pustnim zabavo, mora pripraviti en dober program, mora spodbuditi veselje, radost, čim več ljudi, da pride na cirkoško
povorko, potem poskrbi na dan pusta, poskrbi, da se da za obljubo, da bo promovirala pustno zabavo v tujini, v okolišu in doma. Super, to je bilo zdaj lepo, lepo povedano. Povejte mi, kaj pa dela pustna carica takrat, ko ni pusta? Takrat, ko ni pusta, pa se ukvarja na družbenem, kulturnem področju, pobira razne trače, pa tudi včasih kaj pomaga. Aha, dobro, super. Jaz mislim, da sva povedala veliko in mislim, da je prav, da sedaj narediva prostor tistemu pustnemu liku, ki je za ta ptujski okoliš tudi značilen. Lahko, jaz bi samo povedala, ljubi ljudi, pojte k cu, lušno bo. Hvala lepa. Ja, kurentovanje je ljudski običaj, ki je značilen za Ptuj in okolico. Priredi se ga v pustnem času z namenom odganjanja zime. Značilen pustni lik pa so prav gotovo kurenti. In sedaj bomo spoznali kurente, vetrovnike, ki prihajajo iz kulturno-etnografskega društva iz Kidričevega. Dobrodošli v naši družbi! Ja, hvala kurentom. Sedaj pa na odr vabim Štefana Ferčeca. Je takole, malce ste nam pričarali tega vzdušja. Zimo ste že tako rekoč odgnali, se pravi, vas ne rabimo več. Zato pa ne, zakaj se tu sploh kurili. Aha, aha, to se tako dela, dobro. Bomo za drugič vedeli, sicer pa lahko malo več poveva o vašem pustnem liku. Vi ste spet malce drugačni kurenti,
kot v drugih občinah tega Ptujskega polja. Kaj je posebna značilnost za vas, vetrovnike? Značilnost za nas obstajajo samo dvojni, pernati pa rogati. Rogati so Haloze, pa Lancova vas, mi smo pa pernati, ki izhajajo iz Markovc. Naše društvo smo kurenti vetrovniki, ki smo iz vseh vetrov. Je pa res, da je 75% dečko iz naše občine kurenti vetrovniki, občina Kidričevo. En aplavz seveda za vetrovnike iz občine Kidričevo. Povejte mi, bi župana tudi poleg zeli. Tam doli je, ne vidite ga, ja. Ni hotel v prvo vrsto, ker so tu dornovski cigani. Župan ne bi zdržal. Aha, ne bi zdržal, dobro. Aha, se pravi, to je bolj, kako ne rečem, bolj stresna služba kot služba župana. Ni, vse župan bi zdržal. Mi dobro sodelujemo z županom in tada dečki, župan je imel Abrahama par dni nazaj, smo bili tudi mi pri njemu večer. Tada župan, hvala lepa. Dobro, to je bila zahvala županu. Sicer pa nekaj mi povejte, oni, ko imajo roge, so bolj hudi, kot vi, ko jih nimate. Lahko tako rečeva? Odvisno, kdo je notri. Aha, to pa je odvisno. Jaz se vam res iskreno zahvaljujem, da ste danes prišli tukaj, da ste predstavili tole zadevo in kaj ne rečem, veliko je tukaj še pustnih šem, ki sicer niso samo značilne za Ptuj, ampak resnično to je ena taka dobra značilnost tega Ptujskega polja. Zdaj pa tak, mi bi se še zahvalili vladem naši občini, županu, vsem, kaj je, in tudi vam, Polka Majolka, da smo lahko danes sem prišli. Zahvalo pa vam dam eno simbolično darilo, naš logotip. Vladem, hvala vam lepa in upam, da se vidimo naslednjič. Hvala lepa, iskrena hvala. Hvala kurentom. Dragi prijatelji, naša pustna oddaja je tako pri kraju. Ja, čez teden dni bomo spet tukaj le v naši družbi, ampak sedaj pa naj vam povemo le še to. Pusta bomo pokopali v torek in do velike noči vlada post. Ste slišali, cigani? Tako. Do takrat si naberite novih moči. Z vami pa bomo spet naslednji teden odkot drugod kot iz Kidričevega oziroma tukaj iz Lovrenca na Dravskem polju. Čisto za zaključek pa v mojo družbo vabim še dravske muzikante. Je moja ženka odlična kuharca.
Ni